23. junij, olimpijski dan. Osnovna šola Dobro vam je pustila lepe, globoke spomine, še posebej na športno vzgojo. In da sem bila izbrana za športnico šole, ko sem končala pred 50 leti, to je moj največji spomin. Kar se pa tiče športa, smo ogromno igrali boj med dvema ognjema. In ker smo bili takšna zelo močna generacija, noben ni hotel zgubiti, učiteljica je hotela nekako prekiniti tekmo, je prišla preblizu igrišča in je dobila žogo v glavo. Prekinitev tekme in vsi v razred. Dejansko danes so me otroci malo presenetili, jaz mislim, da bomo tak zelo počasi tekli, ampak smo se kar namučili, to se tudi vidi na moji majici. Za naše učence to zagotovo je en taki specialni dogodek, bom rekla, ker so lahko z njim tekali, ker so se lahko z njim pogovarjali, ker so dobili od njega tudi nagrade. Olimpijski dan. Olimpijski dan. In kaj smo delali? Tekli. Ko smo jedli sladoled, pa ko smo tekali. Danes smo tekli, imeli olimpijski dan in je prišel naš prijatelj Filip, ki je ful prijazen in nam dal autograme. Na koncu smo pa tekli in smo ga presenetili, tako da smo ga pustili od zadaj. Mislim, da je to krasna popotnica za naše učence, predvsem najmlajše, ki so še zelo dovzetni za vsa takšne predstave in verjamem, da si bodo koga izmed njih izbrali za vzornika. Jaz mislim, da to, kot je bilo danes, ogromno nasmejanih obrazov, nasmejanih otrok in veselje, gibanje, športanje, druženje, samo pozitivo. Je to dan, za katerega verjamem, da bo šel v zgodovino šole in zgodovino vsakega, ki je danes bil deležen tega olimpijskega duha.